Jaz to zmerno robim, jaz sem čist nekako tako, aha, okay. Zato, kaj hočeš imeti spoiler, če ja, ja, ja. Stvar številka 146. Juri Lozič. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj grafitar, fiksijaš, oziroma muslaufer in predvsem fotar Muzgarda, Juri Lozič. Jo, jo, hvala, da si se odzval. Dejva takoj na začetku razložiti ljudem, ki ne vedo, ki ga nimajo, Muzgarda, kaj je Muzgard? Muzgard je blatnik za ljudi, ki ne marajo blatnikov. Zakaj kdo ne bi maral blatnika? Zaradi estetskih razlogov in teže in, ne vem, zihar še česa. Jaz priznam, da imam za mestno uporabo, imam dve kolesi, en ima blatnike in ga uporabljam takrat, kaj dež, drug ima pa Muzgard. Daj, pokaž, daj najprej razlož, kva je tu. Mišljen je kot blatnik, ki ga daš na bajk samo takrat, ko ga rabeš, ko ga pa pač ne rabeš, ga pa pospraviš v tak stuljček, ne? Torej ga zelo preprosto zložiš in v parih sekundah montiraš na bicikl. In je lahek, predvsem pa pač preprost in tem kolesom primernega izgleda. Evo ga, takole, malo se ga prepogne, tele dve stvari, trakec se odpne, ker ga bolj kar tlele štartam. Žuk not. Torej, ta mora biti stisnen tle vmes za stabilnost, a ne? Tukaj vmes goriva. Tako, ta mora biti stisnen med zadnje vilce za stabilnost. In koliko visok pa ti našteleš? Čim nižji. Prej, ko vodo ujameš, manj jo nase dobiš. Jaz to zmerno robim, jaz sem čist nekako tako, okej. Okay. Zato, ko hočeš imeti spoiler, če... Ja! Čist tisto, ga malo ga prepogneš. Tak, to je to. Seveda je pripetje na okvir, ne na vilco. To pomeni, da ne dela svojega posla, ko obračaš, ampak ne greš nikoli s tako hitrosti v vin, da bi te špricnil un, tega biš toliko božas. David Way, sam na hiter, kako je prišlo do tega izuma? Je to izum? To je izum. Iz lastne potrebe. Ko sem bil na študijski izmenjavi v Milanu in sem tam videl te fixed gear bicikle in celo to sceno, se mi je to zelo ful zanimiv. Čekajmo, kaj je to fixed gear? Fixed gear je kolo brez dodatne opreme, do te mere, da tudi bremze obravnava kot dodatno opremo. Tudi brez bremz, sem direkten prenos, samo direkten prenos. Nima račne. Gre za direktni prenos med zadnjim kolesom in pedali, za verigo, ki nima prostega teka. Torej, goneš naprej, greš naprej, goneš nazaj, greš nazaj. Bremzaš, pač ostaviš noge in s tem vse nadzoruješ. Jaz sem tudi vozil, kakšen let se mi zdi, dve sem to vozil, pa sem pa enkrat padel. Mislim, da sem dvakrat padel, pa sem pa nehal. Ti še voziš fixed gear? Jaz še vozim fixed gear. Ti še voziš fixed gear? Ja. Čakaj malo, ti si bil tudi eden ustanovni članov Muzlaufa. Tako, v istem času, ko sem pa prišel nazaj v Ljubljano, je tle v Ljubljani štartalo to društvo ljubiteljev tovrstnih koles Muzlauf in delali smo dogodke, družili smo se okrog teh biciklov in... Boa, ko imaš ti hudo to, kva zdaj in to. Ja, seveda. Prišel si nazaj in si rekel, to manj. Že tam sem šel v trgovino, začel je dežvet, kolo je bilo tako, kakšno je bilo, lepo, brez vsega, zelo ščiščeno, zelo minimalistično. Šel v trgovino, ker sem rabil blatnik in sem videl, da pač vse, kar tam vidim, te kosi bojo nekako skazili izgled tega. Ne? Yeah. In pa sem mislil, da v tem zadnjem trikotniku bi se dal neki čez porind, ki bi lahko samo od sebe stal tam in bilo silno neopazno in še zmeri služil kot blatnik. In pač studiral sem industrijsko oblikovanje, tam sem imel na voljo en lab, kamor sem šel lahko... Laboratorij, se to je zrastel v laboratoriju. Ja, Fab Lab, ta prototipna delavnica. Prototipna delavnica. In tam sem lahko odrezal nek testen kos in na podlagi tizga pa začel to razvijati. Ne. Zakaj me je to držalo? Zato, ker takoj, ko so ljudi to videli, sem začel spraševati, kaj je to, kje se lahko dobi in to. In takrat mi je kliknil, da je nekaj na tem. Pošel pa Kickstarter, pa ja, ostala je zgodovina. To sem uporabil tudi kot temo svoje diplomskega dela. Čak. Se pravi, nekaj, kar si za diplomo naredil, je zdaj tvoj life business. 10 let kasneje je to moj biznis. Hotel šola in delite diplomske naloge. Pa pejte na izmenjavo. Ja, ne preveč profesorja poslušati. Ne preveč profesorja poslušati. Glede biznisa, dejansko se tole prodaja po celem svetu. Ja, zdaj lahko rečem, da smo razširjeni po celem svetu, zato ker je pač to del te globalne fixed gear scene, ki je silno dobro povezana na socialnih omrežjih. In tako meni, da smo prisotni v vseh teh prestolnicah večjih, na vseh kontinentih. Ne. To je taka urbana stvar. Ja, seveda. Vse Koreja, Tajvan, Japonska. A greš posod sam tja? Ne, nisem bil posod, ponekod sem bil, ne pa posod. Si še želim, moj mam še veliko dela, imam še za obiskati. Ja. Menil si prototipe, ja? A pogledaj, kako so prototipi rastali. Lahko. Tega osnovnega. Nekih. Deva, kar tam, lej. Ok, klele mava. Potek razvoja.
Blatnika Muzgard, za me ga je takole uvek uvečil, dober prijatelj Borčeh. Borčeh, da je pogled, aha, je kje podpisan? Podpisan ni, je pa, yeah, tako, sam trdim, da je to njegovo umetniško delo. Ok, dej se to zraven, pa začni okay. Razlagati malo. Kako sem, štarto je, torej prvi prototip je dejansko strojno odrezan z laserjem in to pomeni, da je vse na pamet. Kar ti to pomaga je zvedati, da v bistvu na pamet kar ful težko stvari predvideš. In sem najbolj, da se stvari loteš kar z rokami, a ne? Ok. In potem sem začel čist preprosto z Olfo in Schaffenzigerjem in ravnilom in geotrikotnikom razvijati te modele, jih testirati, kakor se je le dal. Dej malo povej, kaj si pri vsakmu pogruntil? Aha, tle sem že hitro pogruntil ta pregib, ki bi lahko pomagal pri montaži. Ugotovil sem, da trakec, da pač ne možem, da material ni dost močen, da bi trakec šel sam čez njega, bi ga zategnil, bi pač počel. Ne. Ok. Tle sem se z neko stabilnostjo ukvarjal, ne, ugotavljal, pa že malo samo obliko, kaj mu povzročijo te zareze, kaj je to za obliko. Končno pomeni instabilnost in seveda tudi pogost pojav, vsaj pri men, pri razvijanju teh stvari je, da grem velikrat predeleč, pa se pol vrnem na začetek na nekoj. Na bolj simpel. Ja, na bolj simpel, seveda, to je namen. Aha, sram, stvari zakomplicirajte, ja, pa pa nazaj. Pa se proba čim bolj vrniti. Tudi na koncu je dejansko ostal kos plastike z dvema zarezama ključnima, ne? To za montažo in to za stabilnost. Stabilnost. In to je to? To je to. Manj je več. Manj je absolutno več. Dej, upal sem, da imaš zelo zanimivo pisarno. A lahko to še malo pokomentirava? Lahko. Še iz otroštva govorim to neko ljubezen do igrač plastičnih figur. Potem to, kar si omenil, grafitarska karijera je zdaj evolvirala v to, da smo s to skupino ZEK, ratel kot neka umetniška skupina, tle imam, ne vem, ene par naših umetniških del. Slovenski Banksy. Ja, ne vem, ja, mogoče. Okay. Cegle pogledajte. Kremšnita, granitna. Kaj še kaj tazga. Delam včasih tudi kaj ilustriram, delam grafičen dizajn, to je plata za Sanja, jo Sanji. Čak, sam drugače pa živiš od tegale Muzgarda. Tako ja, živim pa od Blatnika, primarno. To je firma, trije ljudje smo. Resen biznis. Svetovn biznis. Svetovn, ja. Resen, ne vem koliko. Ok. Gledaj sem videl, da imaš igrače. Kaj je to? Ja, neka nostalgija, boljko ne. Rad imam te stvari, fascinirale so me kot otroka in pač nekako me to nikoli ni spustil. Zbiratelj. Tako. Če gor imaš pa še superge. Še superge, ja. Tudi to me nekako ne nikoli spustil. A pa si jih sam zbiral ali sem si tudi nosil pol? Nosil in preprodajal. Če vidite ti ta disk, ta je hotel hodost. To se spomnim, to sem tudi, mislim, da sem tudi jaz imel brcnu, pa ni več delal. Sama viš, zdaj pa bajkersko je pa ta boja je pa dešita, ne? Točno to je. Ja, točno to je. Tem, da je nekdo drug patentiral, ako. Kaj pa vem, niti ne vem. Ni ne vem, ok. Omenil si prototipe, deva kar gor. Sem gledal tvojo pisarno. Nikjer nisem videl dedicated, se pravi ene mize, kjer bi sam za prototipe imel. To postane moja miza, takrat ko je to potrebno. Je pa toliko malo orodja potrebnega za to, da v bistvu ne rabim ene posebne delavnice. Zakaj je šarm tega materiala, za moje pojme je, da lahko se ga loteš zelo kiparsko. Torej, lahko za njemu začneš delati že zelo hiter stvari sam. Ni treba najprej delati 3D računalniškega modela, pa ga pol do 3D printati, pa pol pogledati, kaj se zgodi, ampak le lahko že zelo hiter štartaš v materialu s preprostim rodem, kot je Olfa naš. Olfa naš. Ti je važen, kakšen Olfa naš. Ja, pa nisem najdel onega svojega, da mora biti Olfa, Olfa. Prav Olfa, Olfa. Jaz imam en knock-off Olfa, Olfa, on ta najtanjši in mi je tudi ful dober. Okay. Ni mi vsem. Milijon Olfa naš. Ja, ja, seveda, ampak to je zato, ker si imaš nože na splošno, si predstavlja. Gesto tako. To je res. Dobro, najdi si me, ok. Šubler? Šubler. Zakaj rabil šubler? Za mertne. Da na obeh stranih enako drežiš. Ja, to je. Za lukne delat. Roknač, za lukne delat. Flumastri različni. Flumastri. Schaffenziger. Za delat v tore. Zdaj to otvorim, zdaj se to pač lepo prepogne in gledaš, kaj se dogaja z materialom. Šestilo. Šestilo? Z dvema konicama. A ste se vi tudi igrali šestilom v šoli? Ste tudi tetovirali šestilom. A ti ste tetoviral? Ne, nisem. Ne, okej. Okay. En folk se je. Se je tetoviral? Ja, onda. Nalivnik pa šestil, ne. A ste se vi tetovirali? Napišite spode. Pol se pa zadeva prenese v računalnik, preriše, risba, v bistvu to dvodimenzionalna stvar in pol jo pošljem mojstrom, da jo odrežejo na CNC cutter. Kaj je vmes vam prišlo? Oziroma, jaz vem, jaz vem, kaj je vmes vam prišlo, zato ker mi je rešil lanski, Savskih 50, to je ena dirka, ki se decembra ob Savi dogaja. In ponavljate, da krat sneg pa mokro in k sreč sem imel s svojim gravel kolesom tudi Muzgard. Kaj je drugačen? Ta stoji samo od sebe. Ta stoji samo od sebe. Okay. On mora biti porinjen v trikotnik noter, ne, zato da ga sploh za stabilnost. Da, takole pol in pol in to stoji. Zelo dobro stoji. Ne. A je ta roz spredenki drugačen? Širši. To je bistvena razlika, s tem, da nimaš feelinga,
da imaš nekaj težkega gora, ali pa da te kar koli uvera. To je tudi eden od razlogov, no, da sem se to odločil, ker res je dober, pa fajn je imeti to, pa ne prestanem si imeti kar koli drugega pozim gor. Pazi, bonus feature omniblatnika. Gre na otroški kolo, ne? Tako. Hudo. Kaj novega pripravljaš? Delamo. Zdaj so pa nove stvari na vrsti, ja. Kva? Ja, lahko nam lahko pokažem, ja. Juri, kva je to? To je harnes. To je nosilec za kolesarske torbe. Za ljudi, ki potujejo s kolesom. Ali... Popotniški? Tako, za bikepacking. Ne pokaž. Gre za to, da je to ena tak sila preprost nosilc, aha, v katerega se pripne torba. Ta je zdaj malo res velika, kot je ena spalka, rečemo, da je to nekak maksimum. In koncept je, da se to čim lažji, s čim manj okovi in s čim manj kosi, tako kot vse stvari, ki jih delamo, prepne na bicikl. Manj je več torej. Manj je absolutno več in ima pa to še vedno tudi svoje prednosti. Ne? Zdaj tega, ker smo izkoristili to tako zvano fajfo od kolesa, ga lahko s tem kontrapotegom odmaknemo od headtuba. To je tukaj? Tako. Ker jaz imam tudi eno podobno, ki pa se tukaj le noter more nekak naslont in moram reči, da mi to skos malo motil. Zakaj mi ten drazaš kolo? Tako. Ja. Medtemka balanca se mi zdi veliko bolj robustna in me ni strah malo zlorabiti, ne. Pa tudi, klej, čeprav vidim, je vse samo z trakcijo. Z enim trakom rešen, ja. Da se da tudi noc stisniti jakno, primarno za torbe, bomo pa videli, kaj se zgodi s produktom, ko enkrat gre na trg. To je zmeri tudi zanimiv gledat. Kakšna je pot na trg? Zmeri drugačna. Naredili smo dva Kickstarterja, zmeri so dobro obnesli. Ti pobereš prednaročila plus razširaš glas o samem produktu. Ampak zdaj bomo po mojem to šli čist kar po svojih kanalih, zdaj imamo že toliko v bistvu neke zainteresirane javnosti, da bomo to čez svoj newsletter, čez razne medije kolesarske to spravili. Okay. Bili smo na enem sejmu, pokazali smo to, interes je bil, kaže dobro. Ker kar je razlika od teh klasičnih sistemov ali pa zdaj bolj prisotnih, pa tega je, da ti priješ na neko lokacijo, hotel ali kemp ali šotor, ti ješ svoje torbe noter in če si tam nekaj časa, bi reči vsem s kolesom šuma okrog. Ne ješ v nekih praznih torb, ki ti mahedrajo, ne, ali pa da jih moraš dolje imati. Okay. Ti sam te harnese gor pustiš ali pa tudi dol pobereš, ker so pač bolj preprosto, da se jih dol pobere, ker vno celo torbo. Hudo, pa še kaj? Še kaj, znači, skozi delamo stvari. Okay. Tako da, ne vem, to denarnica. Denarnica? Denarnica. Ok, minimalistična denarnica. Kar se le da. To je tudi en cel sektor interneta obstaja. Cel sektor interneta. Čak da ti nam razkril slučajno. Ne panike, ja, kakšne cifre, se sem dal spredi. Si dal spredi, urbano, okay. Da, kakšne ideje dobil. Aha. Ko, okay. To. Preprosto se prilagodi količini kartic, jo obdaja samo z eno plastiko, elastike in to je to. Kje imaš pa gotovino? Zviješ noter ali pa daš v nekaj, ki jo rabijo bolj kot ti. Negotovino, od kovance, no. Ok, kaj pa račune na firmo? A, to pa ta žep, ne, prsni žep. Mora biti na varnem. Ok, dobro. Dim, pa kako pa tole prototipiraš? Da, isto, grem pa za šijem. Kam greš? Kam grem, nekam, kjer imajo švalne stroje. Anselmo. Anselmo, ok, se da tja iti pa tam kaj narediti. Tam se da iti in šivati. A veš, da imam jaz ful enih idej za kolesarske stvari, kako bi izboljšal. Ja? A veš, mogoče se lahko poveževa. Mogoče? Mogoče, ok. Rabiš kakšenega, da ti testira denarnico? Seveda, da. Kako? Joj, se nisem! Are, alo, bom te notil in testiral, pa ti bom poročal. Povej, kaj se ti zdi. Lej, tako ti bojem. Jaz sem se trudil že z temi minimalističnimi denarancami, ampak mi vedno prihajam nazaj, vune iz Tajveka, zato, ker mi je fajn, da račune noter dan. Ni za vse ljudi vse. Ni vse, ampak lej, bom dal novo priložnost. Daj, priliko. Deva, na koncu sem še povedati, kje ljudje najlažje kupijo ali pa pogledajo tvoje stvari? Pogledajo jih na naši spletni strani musgard.com in na naših socialnih mrežih, kot so Instagram, Facebook, malo manj. Followajte pa. Ja. Followajte in pa po trgovinah, po Sloveniji in širše. V vsi linki bodo v opisu te stvari. Šerajte, lajkajte pa te fore. Share pa like button sem pozabil, ampak to je to. A imaš ti še kakšno sporočilo? Imam sporočilo. Ljudje, ne sekat dreves. Sploh ne v urbanih okoljih. Ne sekat dreves v urbanih okoljih. To se dogaja in me silno žalosti, vroče bo. Nobena klima ne odtehta vrednosti drevesa odrasoga. Kar Juri rekel, ne sekat dreves. Ajde pa.